Podrta drevesa in poškodovane oznake nam že v prihodu Godovič dajo jasno vedeti, da je žled v teh krajih pokazal vso svojo moč. V Godoviču smo že 9 dni brez elektrike. Res. Noben se nas ni spomnil, pa bi nam sedniki rekel. Šola je bila cel teden zaprta. Včeraj so pognali zasilni agregat. Zdaj se nam prostori segrevajo in tudi kuhinja lahko obratuje normalno. V Godoviškem vrtcu skrbijo za 60 malčkov. V šoli si znanje nabira 42 učencev. Brez elektrike smo že 8 dni. Brala sem knjigo, sestrca Majo sva risale, pa potem šle k stari mami. Lahko pa si vzamemo tudi čas, da skupaj z družino se kakšne družabne igre igramo. In ker brez elektrike obstanejo tudi črpalke za vodo, je Godovič prizadela še ta nesreča. In smo bili tudi brez vode, ne samo brez elektrike. To noben ni vedel, da smo mi brez vode tle. Voda sedaj je, z elektriko pa ni sreče. Kar delavci elektropodjetja čez dan popravijo, se preko noči spet podre. Resne težave imajo tudi podjetja. Cel dopoldne so sodelavci zmrzovali zunaj s telefonom, ker edino signal telefonski smo imeli. Dvorišča podjetij skupine Hidria so prazna, tovarne so zaprte in poslovno škodo preštevajo že v milijonih evrov. Črpalke delajo za silo. Pa so nam zagotovili na bencinskem servisu, kjer zadreg z gorivom za električni agregat najbrž ne bodo imeli.